Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci v Malem Travnu, ki je sicer znan po muhastem vremenu, toda narave se kljub temu ne da ukaniti. Polja, vinogradi, njive in vrtički so oživeli. Vroči sončni žarki pa so v nas prebudili željo po novem začetku. Čeprav nas vsak dan pretrese kakšna slaba novica, upamo, da se bo vsaj nekaj stvari postavilo na pravo mesto. Tako kot so to storili akterji nekaterih dogodkov, ki jih objavljamo v informativni oddaji tega tedna, pa prijazno vabljeni k ogledu. Konec tedna čistili pred domačim pragom in še dlje. Na Zgornji Polskavi že 20-tič zborovali upokojenci. Tinski oktet je na koncertu predstavil bogato pevsko zakladnico. Slovenjebistriška glasbena skupina Je Bela cesta s koncertom obeležuje 20-letnico delovanja. O krizi novinarstva predaval Slovenjebistričan dr. Aleksander Sašo Slaček Brlek. V Bistriškem gradu na ogled razstava o bogati fotografski dediščini družine Čerič. Na nogometni zelenici so se pomerili 15-letni nogometaši Bistrice in Dravinje, Bistričani ugnali goste 6-0. V rubriki Lokalne novice tokrat o aktualnih dogodkih, ki smo jih posneli v slovenjebistriški občini. 1. in 2. aprila je občina Slovenska Bistrica v sodelovanju s komunalo organizirala čistilno akcijo Očistimo svoj kraj, v kateri so sodelovale šole, krajevne skupnosti in društva. Čeprav vsakoletni akciji udeleženci temeljito čistijo okolje, pa je v občini še vedno več kot 50 divjih odlagališč, ki se skrivajo predvsem v gozdovih. Kljub temu, da se večina vse bolj zaveda, da je treba naravo ohranjati čisto in zdravo, se še vedno najdejo posamezniki, ki jim to ni mar. Po prvih informacijah letos udeležba ni bila ravno na zavidljivi ravni, pa tudi o količini odpadkov, ki so jih zbrali, še ne moremo poročati, saj nekatere krajevne skupnosti akcije v dogovorjenem terminu niso izvedle. V soboto 2. aprila so na Zgornji Polskavi zborovali člani tamkajšnjega društva upokojencev. Društvo, ki se lahko pohvali z 20-letnim delovanjem, je na dnevni red zbora zapisalo kar 16 točk. Beseda pa je tekla o delu društva v preteklem letu. Sprejeli so tudi zaključni račun ter finančni načrt in program dela za to leto. Na zboru so izvedli tudi volitve organov društva in sprejeli sklep, da se podaljša mandat staremu vodstvu. Tako ostaja na čelu društva upokojencev Zgornja Polskava Arnold Resman. V večnamenski dvorani na Tinju so v soboto 2. aprila gostili letni koncert okteta Kuda Otona Župančiča Tinje. Sceno je zasnovala Darja Dolenc, koncertni program pa je povezoval umetniški vodja skupine Marjan Krajnc. V zadnji sezoni so tinski oktet okrepili sveži mlajši glasovi. V novi zasedbi tako prepevajo Matej Horvat, Vili Pišotek, Marko Capl, Jernej Šega, Srečko Škorjanec, Anže Javšovec, Krištof Blažič in Tadej Pišotek. Sicer pa začetki skupine segajo v leto 1993. Takratni Nonet je bil ustanovljen na pobudo člana in dolgoletnega predsednika, danes pa častnega člana Jožeta Blažiča. Iz Noneta je nastal oktet. V letu 2013 je oktet praznoval svojo 20-letnico delovanja. Kot piko na i je na regijskem tekmovanju v Gornji Radgoni osvojil bronasto priznanje in kasneje postal še prejemnik priznanja Štefana Romiha za dosežke na področju ljubiteljske kulture. Dovolite, da vam predstavim svoje pevce. Krištof Blažič. Drugi tenor, ritem kitara, Marko Capl. Prvi bas, kavon, Anže Javšovec.
Dolina je Bela cesta iz Slovenske Bistrice letos praznuje 20. obletnico uspešnega delovanja. V tem času so dodobra zaznamovali glasbeno dogajanje v domačem mestu, kot tudi v Sloveniji in na tujem. Ob jubileju bodo izdali album svojih najboljših pesmi. V Mladinskem centru v Slovenski Bistrici pa bodo v soboto 9. aprila izvedli koncert z glasbenimi gosti. Pred nastopom smo Belo cesto obiskali na vajah v prostorih nad Ropotarnico. Ob tej priložnosti je vodja skupine Robert Šarman za Studio Bistrica povedal marsikaj zanimivega o njihovem delovanju. Začeli smo leta 1996, torej pred 20 leti, točno 13. marca v takratni okrepčevalnici Idol, če se spomnite, pod Jožefom. Bili smo pa Dana Krajnc, jaz in Dejan Kalan. Za vami je seveda kupica nastopov, koncerti na največjih prireditvah v Slovenski Bistrici, na festivalu Lent, pa tudi v tujini, nazadnje v Beogradu. Kateri so vam nekako še posebej pri srcu? Pa dejansko vsi od naštetih, zelo radi smo nastopali na Lentu in nastopili smo, mislim, da 11-krat, nekaj takega. Tudi v tujini je bilo fino, ko smo predstavljali torej Slovensko Bistrico na otoku Murterju predlani in lani v Beogradu, ko smo predstavljali destinacijo Maribor-Pohorje, je bilo v bistvu zelo, zelo fino, ne, v bistvu en cel dogodek, ne samo tisto igranje na ulici v Beogradu, ampak cela zadeva, ne, potovanje, druženje z bendom, v bistvu 24 ur na dan, taka ena posebna izkušnja. Ja. Nekatere vaše pesmi so pravzaprav že ponaredile. Gre predvsem za priredbe z veliko humorja. Zdi se, da nastajajo zelo spontano. Imam prav? Ja, so nastajale, ja. Imaš prav, zelo, zelo spontano. V bistvu se je začela zgodba z Belo cesto na ta način. Ne. Bili smo Bela cesta trio z muziko in poezijo, kjer je Dejan interpretiral pač poezijo, slovensko in svetovno. Midva z Dano sva ga več ali manj spremljala, pa tudi on se je vključeval. In dejansko smo že takrat delali te naše priredbe teh iz etno glasbe in pa tudi smo imeli že avtorske komade. Ne. Tako da ja, teh priredb je bilo v začetku veliko, ne. Na zadnje čase pa, tudi če jih naredimo, ne naredimo več iz etno programa, ampak bolj iz, rečemo, rokovskega. Ne. V teh 20 letih je prišlo in odšlo kar nekaj članov, večkrat se je zasedba zamenjala. Znaš našteti prav vse, ki so sodelovali v skupini? Zadnjič zdaj ko smo pripravljali to zadevo, 20. obletnico, ko pripravljamo, sem malo preštel te naše bivše člane, da jih vržem na papir, da vemo, koga povabiti. Ne. In dejansko je bilo v bendu že 17 članov. Ne. Torej, za nas je 6, torej 11 se jih je že nekako poslovilo in dosti se je zarotiralo večkrat. Ne. Tako da ja, gremo po vrsti. Ne. Kako so odhajali iz benda na bas. Kontrabasu je bil nekaj časa, ali pa mogoče na par nastopih z nami Alen Ojcinger. Potem je prišel Marjan Kranjc na kontrabasu in bas kitari, pa je bil Andrej Pintarič na bobnih, pa je bil Bojan Cvetrežnik z violino, pa potem je bil Zmago Tkavc na klarinetu, pa je prišel Damir Fenrih na bobne, potem, kje so ostala, mislim, da smo že potem pri koncu, ne, so bili pa ta mladi iz bivše skupine First Kult, se pravi Grega Ravnjak, Rok Bajrič, ki je že predtem igral z nami, David Stoger, mislim, da je to. Mogoče še koga pozabil, naj mi oprosti, ampak načeloma mislim, da sem naštel vse. Ne. Čak 9 plus 6 je 15, 2 še manjkata. Nekoga sem že spustil. Dobro, ta čestitljiv jubilej boste obeležili. Seveda, pardon, Mladen Ravnikar, oprosti, Mladen je bil naš član najdalj časa in v bistvu skoraj od začetka. In seveda to, zdaj ko naštevamo tule pred reflektorjem, se hitro kaj pozabi, tako da. Jubilej boste obeležili z novim albumom vaših največjih uspešnic in tudi koncertom v Mladinskem centru. Ja, torej ideja je bila še večja, da bi posneli vse te stare komade na novo, naredili remikse in posneli na novo na ta album najboljših 20.
in tudi koncert je bil predvidevan v poletnem času, v toplejših mesecih, nekje zunaj na odprti sceni, ampak potem smo si premislili, ker takrat je enostavno preveč prireditev. Maj, junij je zasičen s prireditvami, tako da smo to naredili zdaj in bo prireditev, koncert bo v MC-ju na placu. Gostje bodo skupina The Chronics iz Svečine in pa Zmeljkov iz Kopra. Knjižnica Josipa Vošnjaka Slovenska Bistrica in Klub novinarjev Slovenska Bistrica sta v sredo 6. aprila v prostorih knjižnice izvedla predavanje o krizi novinarstva. O tem, kako stroka ocenjuje trenutni položaj v slovenskem novinarstvu in kako zagotoviti večjo avtonomijo novinarskega dela, tudi na lokalni ravni, je predaval slovenjebistriški rojak, asistent dr. Aleksander Sašo Slaček-Brlek z Fakultete za družbene vede Univerze v Ljubljani, raziskovalec na katedri za medijske in komunikacijske študije, Center za raziskovanje družbenega komuniciranja. Pobuda za predavanje mladega bistriškega raziskovalca na področju medijev je prišla iz vrst Bistriškega kluba novinarjev, ki že nekaj let opozarja na krizo novinarstva. Novinarske vrste so razredčene. Objektivno novinarsko poročanje z dogodkov vse bolj nadomeščajo prevladujoči odnosi z javnostmi in poplava nepreverjenih informacij na družbenih omrežjih. Slovenjebistriški zavod za kulturo je v sredo 6. aprila odprl razstavo o fotografski družini Čerič. Razstava ponuja vpogled v bogato dediščino družine Čerič, ki sega v 19. stoletje. Na razstavi so postavljeni na ogled povečevalniki, razmnoževalniki, sušilniki, skratka vse, kar je fotograf potreboval nekoč, da je lahko izdelal kakovostno fotografijo. Razstava ponuja tudi številne fotografsko dokumentirane dogodke mesta in okolice skozi objektiv fotografov. Pod fotografije pa so se podpisovali fotografi Čerič, Pelko, Titl, Erben in drugi. V kulturnem programu sta nastopila Mitja Krajnc in Renata Gračnar ob spremljavi pianistke Neje Skrbiš. Razstavo pa je odprl dr. Ferdinand Čerbel, kustos v Narodni galeriji v Ljubljani. Je začetek fotografije v Bistrici ob tem Šrajterju, ki se sporadično omenja, je Julij Titl. Starejšega še poznajo, mi smo še poznali njegovega sina Julija Titla, znamenitega geografa, zavednega Bistričana, ampak pripadnika, ki je kot znanstvenik živel v Kopru, je vedno se vračal v Bistrico. In ravno Julij Titl mi je pripovedoval pogosto o svojem očetu. Oče je bil češkega porekla,
in se 1905 iz Salzburga naselil v Slovenski Bistrici. Gre za nenavadno osebnost, osebnost, o kateri bi lahko napisali večplastni roman. Julij Titl je imel svojo delavnico in stanovanje tukaj pri Graslovem stolpu. Obstaja še fotografija te njegove slikarske delavnice. To so vsi naši detki in babice, pa še starši se spomnijo tega Julija Titla, ki je bil nenavaden. Ob fotografiji je obvladal hieromantijo, prerokovanje, raziskoval rastline, diagnosticiral po barvi oči ali pa po izrazu oči. Pomeni, bil je osebnost gotovo nekaj nenavadnega za takšno majhno okolje, kot je bila Bistrica. Titl je deloval tukaj ves čas med obema vojnama, v tem času pa tudi v Bistrici deluje Josip Pelko, ki je bil urar. Ker veste, v prejšnjih obdobjih fotografiji niso mogli živeti od samo fotografije, je vedno bila še neka sporedna dejavnost. In Josip Pelko je bil odličen urar. Takšen urar, da je v 50 letih je kar dobil celo posebno nagrado za svoje urarske storitve. Toda bil je za srcem pri fotografiji. Urarstvo mu je bila mehanika, fotografija mu je bila duša, v kateri je prelil svojo zanimanje. On je tudi verjetno en prvih v Sloveniji, ki imamo ohranjen dokument, da ima licenco za krajinsko fotografijo. Pomeni bil je tudi nekaj fotografij pri Pelkotu poznamo iz sjajne fotokombinacije. Njegov atelje se še marsikdo, mi mlajši se spomnimo na Glavnem trgu, ko je bila taka ura za stolpom, vedno so se tiste igračke vrtele, za nas je bila to cela pravljica. Tako da Julij Titl, ki je umrl 52. leta, 10 let za njem, pa umre, 62. leta pa umre Josip Pelko. Tukaj pa potem nastopi družina Čeričev. Ko se Fran Čerič preseli iz Slovenske Konjice v Bistrico, da mislim tam 52. leta, in s tem se je gospod Čerič in Čeriči zapisali zavesti Bistričanov. Lahko bi rekli, da so Čeriči bili tako za nas pomembni, da če si rekel Čerič je pomenilo fotograf, pa nič druga. In že tradicija njih družinska sega, že danes lahko govorimo o krepko stoletji. Bil je Jakob Čerič, ki se že konec 19. stoletja naseli v Oplotnico. In tudi on, kot odličen fotograf, imamo dokazane stvari, se je moral preživljati kot organist, kot mojster je ure popravljal, ampak nekaj fotografij, ki so ohranjene, zlasti v tele topografiji konjiške tam naprej. 1909 je šla prva takšna umetnostna topografija na Slovenskem. In za to umetnostno topografijo je bilo potrebno pripraviti kvalitetne fotografije. In ta Jakob Čerič je napravil takšne fotografije, da še danes jih stroka ne samo ocenjuje kot kvalitetne. Fotografije so tako izvrstno narejene, da služijo še danes izgubljenim predmetom kot dokument tiste umetnine, ki je nastala. To je bil ta Jakob Čerič in v družini so se potem rodila dva otroka, ena hči. No in tako je iz Jakoba Čeriča, ki je znal ljudem domačim približati fotografijo, je tudi potem bil se upravičujem. No in on je potem to obrt začel nadaljeval v Slovenski Bistrici in kasneje se potem prevzel že ugledno delavnico tudi Mladen Čerič. Če pogledamo, v tej fotografiji imamo mi del našega spomina. Kjerkoli brskamo, ali so bile to poroke, veseli ali pa žalostne dogodki, ali tudi dogodki kroniškega značaja. Nekaj, kar se je dogajalo v Bistrici, od gasilskih prireditev do drugih državnih prireditev, so bili Čeriči tukaj prisotni. No, Mladen Čerič je bil, seveda takrat, ko smo bili majhni, nas tudi fotografija ni toliko zanimala, to je bilo nekaj sporednika. Za nas je bil Mladen Čerič junak dneva, junak leta kot motorist. To se spomnimo, ko so bile dirke v Bistrici, mi tam mali smo se lahko prerili skozi, smo tam prvi vrsti gledali štarte in to smo bili junaki in želeli. In v družini Čeričev je ta veselje do motorja seveda bilo že pri Jakobu Čeriču. Tako da
je zato ta dogodek danes tukaj. Že po vaši udeležbi vidimo, da je utrinek časa, ki smo si ga tukaj se svojimi misli vračamo nazaj. Dragi Bistričani, razstava vse svoje pove, razstava je odlično postavljena, lahko rečemo kompliment zavodom, kajti ko se začne nekaj delati, ne veš, kje bi prijel. Potem se pa z spretnostjo zna izluščiti iz določene teme in seveda ob pomoči družinskega fonda ali družinskega arhiva je nastala razstava, za katero bi lahko rekel, da bi lahko bila tudi potujoča razstava. Sej mi samo skozi to družino Čedić prepoznavamo pomen in vlogo fotografije.
Ekipa U15 nogometnega kluba Bistrica je v soboto 2. aprila odigrala tekmo 20. kroga prve slovenske lige Vzhod. V športnem parku v Slovenski Bistrici je 6-0 premagala Dravinjo iz Slovenskih Konjic. Po 2 zadetka za Bistričane sta dosegla Jaša Martinčič in Nejc Pušnik, po enkrat pa sta bila uspešna Enej Kapun in Vito Ramadani. Bistrica je na lestvici na 3. mestu. Spoštovani, informativni del oddaje se je iztekel, v nadaljevanju pa vas vabimo še k ogledu arhivskega posnetka ene od oddaj Veznega člena, kjer smo pred kamero povabili Sama Brbreta iz fotostudia Brbre in Zlatko Drev, strokovno direktorico jezikovne šole Iza. Želimo vam veliko užitkov ob spremljanju pogovora in prijeten pomladni konec tedna. Pa srečno do prihodnjega tedna ob istem času.